Hej, Mojca s tabo. Smo že v 14. dnevu, tako da gremo danes še naprej z našim večernim ritualom. Če se samo spomnimo, prvi korak smo rekli, da se razelektrimo, drugi korak smo rekli, da gremo na telo, torej poskrbimo za svoje telo, ga umirimo z dihanjem in raztezanjem. Torej raztezne, raztegovalne vaje, lahkotne in predvsem, da jih z dihanjem sprostimo ves ta stres iz telesa. Tako da bolj na široko v prejšnjih videih, tako da lahko greš še večkrat pogledati prejšnje videe, drugače pa danes, pa gremo že na tretji korak. Pa me zanima, če slučajno imaš kakšno idejo, kateri je ta tretji korak, kaj še moramo narediti. Lahko večkrat komentarček napišeš, drugače pa bom jaz zdaj tole razkrila. In sicer tretji korak pa je umirjanje uma. Torej, najprej smo poskrbeli za telo, da pač v stres spustimo iz telesa z dihanjem in potem moramo iti na naš um. Ja, sploh, če imamo težek dan, je res ful pomembno, da predihamo tudi naše misli. To pomeni, da jih preženeš in enostavno ne misliš nič. Okay? Da narediš eno tako praznino, jaz bom kar rekla praznino za počitek. Okay? Ker ni fajn, da greš v posteljo in še kar meleš ko hrček, še to moram narediti, jutri da nam to pozabila, in to pa meleš celo noč in zjutraj se zbudiš utrujena, ja, ker ti si umu dala delo zvečer, da mora on zdaj to mleti in premlevati in iskati rešitve, ne vem kaj še vse. In on to dela, tudi ko ti ne veš, da dela, ne? Torej, ko spiš. In je ful pomembno, da umirimo naš um. Kako ga pa umiriš? Ja, z dihanjem smo spet na dihanju, a ne? Tako da tisti, kar res si boste želeli majčkeno več o dihanju, pridite na delavnico dihanja, avgusta bom imela v živo, lahko pa mi pišeš, pa te dam na čakalno listo za online program, ki bo pa v jeseni. Tako da linke sem prepopala, tako da lahko majčkeno prečekiraš in začutiš, če je to zate. Skratka, z dihanjem gremo potem še nad naše misli. To pomeni, da se res tako močno osredotočiš na dihanje, da enostavno ne moreš misliti nobene misli. Na ta način recimo lahko preženemo misli, lahko pa predrugačiš misli, lepega. To pomeni, ne vem, si predstavljaš sončni zahod, da greš na en tvoj spot, ki ti je ful všeč, in v tem v bistvu si predstavljaš, kot da si tam in da uživaš. In si sam v trenutku zdaj in samo uživaš in nič drugega ne razmišljaš. Ja? Tako da eni temu že rečejo meditacija, tako da lahko greš potem že v to meditacijo tišine predvsem, ker tišina zna potem tudi spregovoriti, to je pa predvsem tvoja notranja intuicija, ki mogoče ti ima kaj zapovedati. Ampak če se mi ne umirimo, če ne umirimo misli, potem intuicija itak je ne slišiš, ker imaš toliko teh hrčkastih misli. Da intuicija je nežna, intuicija je kratka, je hitra, cak, ona tako pride in je ni. In zdaj, če ti nisi v prazni glavi, jo ne boš ne čutila, ne slišala, ne videla, odvisno, kjer kanal imaš razvit in to je to. Tako da res srčno priporočam, da na koncu se res, ko se raztegneš, predihaš, greš nazaj v dihanje,
enostavno greš v pozicijo ali te zvezde recimo na tleh ali kakorkoli in predihaš še misli. To pomeni, da si se itak že tako odklopila s telesom in enostavno greš še na in ga predihaš in rečeš hvala misli, ki ste, zdaj pa grem jaz spat in vas ne rabim. Ne? Zdaj pejte še vi spat ali na počitek, whatever, nekaj pač po svoje se zmisliš in greš v bistvu v predihavanje in dihaš toliko dolg časa, dokler nimaš prazne glave, ok? In potem to prazno glavo vzdržuješ. Ja? Tako da enostavno moraš priti do tega stanja, ne? In kakor greš pač v eno umirjenje oziroma meditacijo, kakorkoli pač že. A ne? Jaz recimo, kako še zaspim. Tlele imam ene čudovite stvari. Jaz recimo si tole tibetanko dam na čest oziroma prsni koš in enostavno na ta način se tudi razelektrim in se skalibriram na svojo frekvenco. Tako da tele stvari odlične in ja, če imaš šanso, daj si privošč eno zvočno kopel ali pa meditacijo, kakorkoli, tudi pri meni lahko veliko teh dogodkov najdeš. Zdajle polet imam pač v manjšem obsegu, predvsem so za mlaj pa za polno luno. Tako da naslednji moj dogodek je zvočna gong kopel, 14.7. na mlaj. Tako da lahko prideš ali v živo, sem v Maribor, ali pa je možnost tudi priključitve online. Okay? Tako da kamot lahko pač se tudi na ta način odklopimo, a ne? In enostavno, bom rekla, še bolj zbistrimo na ta način. A ne? Tako da zdaj tole je bila tibetanka recimo, a ne? Tako da mogoče sama ena razlika med tibetanskimi in kristalnimi skledami, a ne? Je ful močna razlika tudi v vibraciji, tako da bom jaz zdajle vam tole še pokazala za konec, a ne? Tako kot en bombonček, a ne? Evo, tole pa kristalka, a ne? Tale zvok je pa kristalno čista, ne? Popolnoma drugačen, kakor pa tibetanka, ne? Tako da, če malo zapreš oči in samo prisluhneš. To so res tako čarobne stvari in to pa vas res čist nakalibrira na svojo dušno frekvenco, ne? Tako da je to res, oh my god, in jaz recimo imam te stvari tudi ob glavi, a ne? Oziroma v spalnici in jaz s tem zaspim. Tibetanko si dam tu gor, tibetanke so itak ful posebne, imaš tudi več vrst, ne vem, jaz imam te polne lune, a ne, recimo, pol imam te za masaže, recimo, ki so ful vibrantne, ki ti res notranje organe vse previbrirajo, pol so pa še tudi navadne, a ne, ki dajejo bolj zvok, ne toliko vibracijo, ampak bolj zvok, frekvence, tako da pri kristalkah je pa zelo podoben tele bele, a ne, so bolj take, imajo en tak res poseben zvok, tako kot ste slišali, potem so pa še une bele, a ne, tiste pa so ful vibrantne, une pa te previbrirajo do onemoglosti, a ne, tako da
pač jaz začnem najprej s to belo, da me previbrira in da res čistimo vse in potem grem dalje. No. Tako da, ja, to je to. Enostavno je treba paziti na se, je treba paziti na svojo frekvenco in res veliko prinesemo domov. Je tudi treba paziti na svoj dom in frekvenco doma, tako da je ful pomembno, da skrbimo zase, tako zjutraj kot pa tudi zvečer. In enostavno bom jutri še malo povedala, kaj še naredim, preden grem spat, tako da bom to za jutri, da ne bom predolga zdajle. Zdajle sem vam dala par bombončkov, tako da tiskaj začutil, kamot lahko na polno luno, konc meseca imam tudi online gong kopel, tako da tudi nimate izgovorov tisti, si predaleč, bla bla. Lej, če začutiš, vse se da. Tako da zvočna kopel bo pa tudi na polno luno, konc meseca. Bo pa tudi v Mariboru, tako da če začutiš, enostavno si naredi en trip, pa prid in to je to. Linki so podani, bom še za zvočno podala, za zvočno ni. Tako da, in če te bo pritegnilo, evo, srčno dobrodošla, se vidimo jutri. Pa.